stvari, jaz sem to že enkrat povedal, da nimam nobenega problema s tem, da ne bi lahko obravnaval kogarkoli, tudi iz Pozitivne Slovenije, tudi gospoda Jankovića. Seveda, zavedati se morate tega, odločitev bo vedno odločitev senata, ne moja. In v senatu smo trije, odločitev bo sprejeta, če bosta vsaj dva, jaz upam, da bo to soglasje vsaj v pretežni meri večje, ampak vendarle, če se bosta najmanj dva odločila za to, za kar bo pač senat glasoval. Torej, s tem nimam nobenega problema in če bo treba, bomo seveda obravnavali tudi gospoda Jankovića, kot pravite. Videli bomo pa, kaj na prihodnost prinesel. Točno konec, kdo bo...